Test, mama. Ne, ja znači, ja nisam zlagao Aro, tko da je karu reda. To je dobar, ne? Dobro je. Dobar je to. Dobrodošli po dolgem cajtu, se vidimo spet z Maticem Kokošarjem, so danes, ki je seveda poznate ga kot komik, igravac vse živo, zdaj je še profesor, diplomir, naredil s faksu, ne vem kako že. Ja, to je Matic Kokošar, spet z nami. Živa. Živa, Pušnik, kako si? Super, stari. Na zadnje sva se menila, pazi to, 19.7.2019, ker je več kot 3 let nazaj. Vem, vse se je spremenilo vmes, pa nač, to je neverjetno. Kako se ni nač spremenil, stari? Tudi... Ja, vsem pa nač, ne? Ja, pač par ogledov je bilo več gor, ne, 1600 ogledov cirka je tist pogovor. Kdo bi si mislil? Ja, tako da like, share, subscribe, ne? Ja, uf. A ti se že kaj ljuto za svojega kazga pogovornega kanala, glede na to, da cela Slovenija zdaj podcaste dela? Ej, ne, eden redkih, kar nimam tega, tako da. Pa tudi nimaš v plani ali nimaš želje, kar cajta tek nimaš? Pa, cajta nimam, to je, če ne bi zihar, veš, vsak ima ta neka, ja, jaz sem pa tukaj zanimiv, da moram, ne, nisi. Se zato jaz vam smešne ljudi v gost, ne, raj, kjer bom ja sam ga poslušal. Ne, super, super, tudi to se kdaj zgodi. Ej, ko počneš, da nimaš cajta? Daj povej malo folki. A ja, dobro, živjo, jaz sem Matic, sem profesor zgodovine in geografije in večino časa. Zgoje. Ja, aktivnega državljanstva, to je predmet stoletja, še zdaj ne vem, kaj učim, ampak, lej. Taj, na ena kamera, taj tvoja kamera. Aha, se pravi, tukaj lahko gledam. Je lahko pa tudi mene gledaš, lepo. V redu, bomo pa slabo. Zgleda, kukar da vemo, kot delamo. Jedu sem, tako da ne bi preveč. Ja, ja, dobro, dobro. Se pravi, si učitelj? Ja, profesor. Profesor, a pardon, profesor. Ja, ne, oprosti se. Ja, seveda, ne, nisi pedagoške naredil, ampak si naredil ta prav... Sem naredil pedagoške, mislim, pedagoški modul. Moraš biti, jaz sem šel na filofaks, lahko bi šel na pedagoška, pa bi učitelj, ne, tam je. Je malo drgač. Ja, odlično. No in potem mulce matraš, ja, poleg tega wunderkind slovenske komedije. To so tvoje besede, stari. Do? Ja, enkrat sva šla na pir, kam pa že? V Rožni. A za tebe? Ne, da si ti wunderkind. Ko si vse pisal že, za kjer ga roste? Za vse sem pisal, najmanj za sebe, tako da. To mi je najbolj smešno, zdaj sem v bistvu, kar se nismo videla, sem sam pisal pa nastopal. A ja, mu je tudi komik. Pa pisec zabavnih vsebin in sem pisal 2 leti zdaj za Radio Bob, za Jonasa, preden ko je on šel v te politične vode, pa pisal sem za vse te možne, Žerjala, pa Piča, RTV, Pop TV, vse. Pospomni pa povejo, to mi je Poli Žerjal rekel, ti sej veš, da najboljš za koga pišeš je za sebe, tako da. Nekdo je vrgo 3 leta življenja, proste. Ne, kakvi. Ja, sem tako, ne. Ne, sem si se naučil pisati, tudi ono biti, ko si imamo tudi okrog diplome ali magisterija na svoji zemlji. Ja, joj, to je staro, to je. To je staro, ampak pa še kar jem un glaž, pa ne vem kva marmelade, ne. Ja. Od babice, pa si nekaj fita nazaj prines, če je ostal. To se res dolg mlatil. Stari, zdaj začel pa delati dober material na nov spet. Hvala. Fora je vlade, mi smo mlatili, smo ta star material zaradi tega, ker je bila korona. Mi nismo nič nismo nastopali in pa pol smo mogli ta material posneti. In itak se ga mogel zvaditi naprej. Zdaj je na voju, tako da pete pogledati. Na parti so ga ni, ker je parti spet padel, mislim, da. A res? Ne vem, zadnjič je. Ne vem, gre bo prišlo ven, tako da... Mogoče spoh ni več partica, ko ste vi to gledali. Tako da, ja, ne vem, na voju. Stenda predstavlja, slovenski komiki. Tako, 15 epizod na voju, kanal A. Valič je organiziral. Posneli smo v 3 večerih, vsakič 5. 5 nastopajočih in to je bilo to. Snemali smo lih v času, ko se je vse korona odprla in smo bili še malo leseni. Zdaj pa z novim materialom naproti naprej, ne? To je live. Odlično, odlično. to imaš ti nov material dober, okej. Ja, čakaj. Vse stari priješ v pruljčke na open mic-e.
Ja. Veš, pa malo potreniraš, pa je to to, ne? No, vidiš, zato imam pa pole tudi prijatelja Pušnika tukaj, ker organizira vse te open mic-e. Ker če jih ne bi imel, ne bi imel kje trenirati. Tako da, Pušnik, ti veš, da ti si zelo močen del slovenske scene. Ne ja, samo močen, močen, močen. Ja, močen kot fizično močen, ali kaj, pač baj si bi lahko reče, se ni problema. Ja, zdaj relativno, ja, če bi bil ti suh, bi bil tudi jaz bajsi, to, to je. To je to, ja. Odvisno, ko gledaš. No, ti si nadelaš nobene usluge s tem fisheye-em tukaj. Zakaj ne? Ja, te naše bolj razšer. Mene to vse in vse folk ve. Stari, da gač dobivam stvari zaradi tega, ker sem velik pa debel, veš? A res? Ja, vloge v reklamah, ne? Zato ja. Se snima. Ej, kaj si se snima v navirt reklama, kaj si nek... kaj si? Mrmen, mrmen, morski mož, mrož. Njami, ja. Res, v sanjah se mi večkrat pojaviš. Fak. Ne v ta lepih. Ja, super. Ne, gor sem mi namontiral en rep, ne? Zgori sem bil pa pač go. Ja. In glih iz enega filma, ki sem mogel pa brado pa lase pušati, sem bil pizda čist zarašen. Lep. Ja, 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 noble je bilo, noble. Vrvače kuk prnovarcih tist poletje. Ja, mene, res pokriješ ta irski del, to... Ti skar... Zadnji so imeli nekaj dogaja ja, in ja. Tudi sem tudi odjetil netar za barmena, ja, prinesla ja. Mi je drugo srajco, drug rekli in to je to, gremo. Nač dodatne maske na rab, sem že rdeč po naravu, reč. Tako da ja, no, ven, ven. Ti boš, ja. Pa boš ko, veš, ko pokojni Pero Musevski tudi zmeri igral njega, zapiti ga, pa to, lej, to, ti boš tudi začel typecastan biti, to je. Rabimo veselga, debelga, pa ima malo ginger, pa je v redu. Mo videli, mo videli. Čeprav večkrat moram igrati jezo, to pa ne igram dober. A res? Se ja. Ti pa res nisi jezen, čudov? Ne, nisem, ne. Pač vse nekaj naredimo, pol zamurša s njeno reklamo, da smo snemali ja. Za Arnes, varni na internetu. Varni na internetu? Ja, se vem. Pač nekaj sem na robe klikal, ali kaj je bilo že. A ja nekaj dar sem posluval, ali kaj je bilo, ne, pozabil, so se. Ti, ti, igrali smo skup v enem ja, lih to sem hotel povedati, nekaj ne. Sladkega. Tin Vodopivec snema, je posnel film in bo prišel na pomlad ven. Ti si imel večjo vlogo. Ja, več. Kaki večjo vlogo, stari, ta stranski lik sem bil. Ja, pač. Ampak mi je res smešno, ker so dobili mene, tebe pa Klenaka, Jan Davida, za huligane igrati, ampak v redu, sej. Vodopivci je bil ful organiziran in se vada naročil to prave huligane. Ja. Ja, pa mi pa klico ti, imaš še kaj zgaduj do ramo, vodi za, za maso. Ej, drugač pa dobro, danes bo glih predstavitev trailerja. A res? Ja, ja. Pa release date je dal ven, ampak ga nam povedal, ti ga povedal pol. Aha, v redu. Bomo naredili intervju pa reklamo, tako da ja, pravo v začetku tinko. Novega leta. No, pride film, nekaj sladkega, režiser in glavni igralci, ne vem, ko še vse Tin Vodopivc. Ja. Pa njegova žena je tudi soscenaristka. Kučka Majdič, ja. Ja. Poj pa celoga fukac slovenske scede, da tar, ja, ne? Vsi so. Vse, ki jih je poznal, pa ga sem imel cajt. Ja. Pa ga ne znajo reči ne. Ja. Ne, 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 pač Tin je zlato bitje. Res hvala, ker je bilo tako... Mi smo se imeli ful preveč lepo takrat. Ja, čist na izi snemalni dan. Vsi se matrali, pa pirčkal tam. Ko pa, ne, da. Pirčkal smo šele, ko smo posneli stari. A ja, to pa res, to pa ker res. Ker smo profesionalci. Tako je, neverjetno. Tu kako so dobro odigrala ono vlogo, da uriniramo tam, pa laufamo tam. Stari, to bojo nominacije za Oscare. To je. Ja, seveda, ne. No, se bomo s Tinom še več v tem filmu povedali. Je bilo pa prav lušeno. Dobro je bilo. Pa nova izkušnja spet, a ne? To pa definitivno. To pa definitivno. A še kaj drugega ti snemo pol, potem? Uf, snemo. Razen za Pop TV. Pa ja, tisto je tudi bila. Ne vem, zdaj sem snemal še en podcast, a res tega ne veš, Aleš Novak, pa stare tudi pride v teh dneh ven. Tisto je bilo tudi zelo, zelo zanimivo. Sploh, ko sem mi pol na koncu, sem, šele na koncu sem pogruntil, da, da sem se snemal pokončno, namesto položno, tako da... A ja, je to narobe ali kva? Ba ja, veš, veš tu se razlikuje ta Aleš Novak pa Sašo stare. Aleš reče, v redu je. V redu, super. Stare pa zna biti ta... Pikolovski. A bi lahko malo, sem... nismo še enkrat posneli, ampak... Vse večino folka je to poslušal, ali? Dajko. Pa, ne vem, na YouTube imajo kar zdaj oglede, ki so začeli snemati. Ja, dobro sta, dobro sta. No, pa Perfemičih tudi mrbič že bil, ne? Nisem še Bergant bil. Papič, to nujno, ne? Dej pišite jim, tisk imate njihove Instagrame, pa to. Ne morajo kukušarja povabiti. Ja, ma dobro, ma ne moraš tam, tisto je drugo. Kva?
Ja, ne, drug folk teži, da mi tebe, ne moreš, ti se moraš lepega delati, ne? Ba ja, dej, se je vredo. Ja, tebe ne te povabta, kaj, ti boš, ti boš in gosti na zadje. Ma, lepa, lepa. Škoda, nimam, nimam še nič kaj tazga, poleg tega imam pa izjemno slab material zdaj za stand-up, tako da se tudi ne bi nič kaj promoviral. Da jaz, a veš, kar zdaj, ko organiziram te večere, ne, nič ne nastopam. Verjalo, ne. Ko grem po Sloveniji, imam pa še dosti dela, hvala Bogu, s fotografijo, ki je moj primarni posel. Uh-huh. In pol nič nazvadim materijala in izpade krepi, krepi. Razen, če mi pač se poklop, pa je pa v redu. V Velenje recimo bilo v redu. Uh-huh. Ja, Maribor katastrofa, stari. Sem šel v en crowdwork nekaj in pozabil, pa pa neke bite izpred korone ven vleko, kakor se jih niti ne spomnim, še sam ne več. Ne? Pa se veš, da se te ljudje ustrašijo tebe, kak crowdworkaš. Ja, prav je tako, ja. Mislim, razvijam ta lik, ne, ker pač jaz vem, da sem ogromen na odri, ja. In ljudje, ki me ne poznajo, valjda se me bojijo, stari. Včasih sem hodil tlele gor na Rožnik, zdaj, ko bo tema, ne, snemo luč sabo. Ne zato, da pač si sveto, ker itak je dosti svetlo, ne, ampak zato, če kjer prišel nasprot mene, da sem pržgal luč, da me je videl, ker nekrat se je ena ženska ustrašila, ko sem prišel iz ovika, stari skočila dol po bregih, malo zletela. Dokor te vse lovske familije ne išče, je v redu. Ne, pa paš pa uno luč daš, pa te vidim, da si človek, pa je v redu. Ne. Res, res, ko me čakam, ne, čez pet let tebe nekjer ni, pa preš pa v nekaj lovska familija, pa ti tam odzari. Trofeja. Ja, ja, ja. Ja, to je super, super. Imamo dobre kontakte z Jagri, sploh za gurskimi. Ja. So kolegi pač to... se tam udejstvujejo in so fajn pobi, no, fajn sam, pobi. Ti pa res nimaš mimikrije, da bi se skril mogoče v jesensko listje. Imaš lih en teden v letu, veš? Kaj svetlo, take barve listje, pa si na to mes skril. No, tudi se ne probam skrivati po hosti. Daj pogleda, daj greva naprej, no. Prez ja. Pohvalo, ja, vem, pač delam te intervjuje, to folk gleda, konzumira mladi komiki, ki se učijo iz nasveto. A imaš kak recimo dober nasvet, ki se ga dubo v zadnjih treh letih, odkar so se menila za komike? Dobro, kot pa, bom ponovo odprej, ker ponavljanje je mati modrosti, piši za sebe. Piši za sebe, ja, ja. To kar dujno v to kamero. Piši za sebe, zaradi tega, ker če boš za druge, vse boš na kratki rok, bo fajn, ker si plačen, na dolgi rok pa ostaneš brez dobrega materijala. Ja. Kot drugo, deli. Še enkrat v to kamero, gledaš ja. Ti, taj tvoja. Kot drugo, neprestano, piš pa vadi, nikoli ni dost. To je bilo za samega sebe. Pa kot tretje bo dobro z ostalimi komiki. Ja, to. Ja. Se pravi, nekaj tak se skup vozimo krok, pa to sej se treba med fajn. Pač to je ko familija. Če se s kom skregu, ga neviš preveč vabo, tako da... Vrsi kdaj, nastopi so tako zelo in večino časa rabiš dobrega prijatelja zraven, kakor pa dobrega komika. To. Globijo, globine same. To. Dobro si to povedal. Ja, serijes. Sam ti, mislim, nisi ti fake prijazen, ti dejansko si tak srček. Ja, se tudi ti, ja, se tudi ti ja, srček. Sej, ja, se tako, mislim, dva medveda. Medvedke. No, bomo zdaj naštevali z opernih ljudi. Pa lahko, kar... Ker imamo cajt. Pa ja, le, sej, se večina so, sam je pa... Mislim... Mislim, vsak ima svoje fore, sem ja, ja tudi nisva čišč cvetke na slep dan. Oj, kako znao biti težga mi dva. Ok, grajo naprej. Dej povej mi, ko pa Rožna, Rožno si delal pred korono? Ja, Rožno sem delal, pa Rožno bom tudi še naprej delal. Mi smo imeli, pač v Rožni, v študentskem domu, imamo menzo, napolnimo 450 ljudmi. Zdaj težava je, če se tista menza ni polna, pa je sam žalostno, ampak ponovat smo to razprodali. Seveda vmes je prišla korona in zdaj bomo verjetno še kaj organizirali, tudi še za zimo, razne tena za študente. Je pa to zalogaj, mislim, vse je zalogaj, tudi open mic organizirati. Sam 25 stolov ali pa 450 stolov je valj drugač. Je pa tudi res, da imaš ogromno študentov od zadnje, imaš študentski svet stanovalcev za sabo in to enkrat na mest je čist super. Se da, ne? Se da. Tako da ja. Folk se ima fajn, ne? Folk se prije smejati. Ej, neskončno dobri nastopi so, tam so pa res.
Študent cel dan mora poslušati neke resne profakse, pa se prije pa zvečer malo nasmejati, pa spet posluša, pa sedi, ne, v bistvu. Ja, sej. Na srečo, redko kjer posluša, pa sedi cel dan, kaj več. Kdo pa hod na predavanje? Ja, tebke prav pridejo te odrske izkušnje pri poučevanju tudi. Večkrat ne kot ja, ampak ja. Jaz imam, malo imam probleme, ker me dijaki dojemajo kot ja, kot unni, isti, kot je na odru, pa problem je, ker sem relativno mlad, pa pač si me vzamejo za svojega. Zdaj, to bi bilo v redu, če bi učil 50 ljudi, ne pa 1000, tako da pol te gre kar malo, ko bi rekel, rata preveč. Ja, ja. Če ne pa mars grej, fajn je, jaz med poukom treniram potapljanje ladic in sicer to pomeni to, da zdaj, ko imaš te airbatse, se pravi te brezžične sušalke, punce tu zelo dobro skrije v lase, ampak pa bolj, ko je skrito, bolj iščem, mislim tako, in mi je fajn, pole se igram potapljene ladic, ki povidiš, aha, ena slušalka, se pravi, v radiju mora biti še ta druga slušalka. Tako, pa fajn mi je, ker dijaki znajo seveda provocirati, pa nikoli se ne spravim na njih, sam tako, ko aj taekwondo je judo, ko se spraviš z njegovo maso čez, da uničiš ta... Ta kontra. Aikido tisto. Aikido, vse ne vem. En izmed teh borilnih. Mislim, aj sudoku ali kakuro, ne vem. Ja, to. Kakuro, mislim, da je ta borilni šport, ki ga prime, v bistvu moč njegova obrneš okoli in ga pak. Tako da, kdaj si, če kdo je kakšen provocira, pol ga besedno... Ja, to imaš pa izkušnje ti malo, ne? Malo imaš teh izkušenj. A ti pa, a tke poučevanje prav pride pri te odrski kondiciji tudi? Ne, stari, fora tebi ja, se vsak dan snrbaš par ur pa flaštem pred katedrom, ne? Ja, ja. In pa še zvečer pičiš na ene stopa, tam v nepo určke malo probaš biti smešen. Evo, lega. Imaš prav, nekje se, ker tok nastop, mislim, tok cajata govoriš, ne rabiš se več tok zapomniti stvari, ker ti ostane v glavu. Ker pač če upaš spelati 45 minut, brez da bi nekajšen papir pogledal, ja se už pa tudi tistih 5 slabih bitov zapomnil, ne. Sej, to je, v redu je, mislim, menem je super. Še dnar, če bil, pa blupa. To pa je to, stari, delaš v šolstvu v Sloveniji, kaj po smislu, da bo milijoni padali. A imaš kako željo, pripravljaš morda kako predstavo, ali bi... A kaj je moja želja? Moja želja je, da 30 ga narediti neko predstavo. In pa, da bi se lotil pisati ene knjige, pa je tudi napisati, ki je bila tako bi smešna. In sicer ta želja se mi je res, ko bi rekel, utrnila, ker sem bral roman od našega Roka Buhinca, Smrdljivc, in je pač tak mladinski, zabavni roman. In je precej smešen, pa dobro napisan, ker pač Buhinc je car glede pisanja. Tudi drugače super. In bi napisal te, ko bi rekel, izkušnje iz študentskih let, tako da mogoče kdaj pride ven. V bistvu imaš že dobro razdelane ene bite tudi. Ja, ja, sam nočem tega porabiti, ker pač to je sam reciklaža, se veš. No, ampak razvlečeš, ne, v literaturu. Ja, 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 sej to. Opisuješ bolj vsako škatlo po sebi, ne, kaj bo kaj natara. A ni zabavno, da o literaturi to debatira ta dva, ki zgledata, da ne znata niti se podpisati, ne? A je član kakje knjižnice? Šolske, ja, kaj tako zaposlen si takoj, ti naredijo akaunt v knjižnici. The best. Tako da ja, ja, pa itak, Godler, ki piše te bondijade, to je tudi tako, jaz vsako, da zdaj sem probral zmeri v enmu vikendu, pa se pa smeješ. Pa je tako, je prostor tudi tukaj. Za literaturo definitivno, pa morbit pa pižama imaš pa za tale otroke, ne? Ja, pozabil smo seveda največ kapitalca glede zabavne literature in to je Boštjan Gorenc pižama, on je pa sam kapo dol, ki je pač neverjeten. Mojster besed ali črk, se ne vem. Ja, črk. Črk. Ko se opisuje, ali bi celo opis na spletni strani njegove. Pa imaš pa še, recimo, ne, ti kdaj videl Boštjana Napotnika nastopati? Mm-mm.
Napota. Napota, najbolj poznam, seveda iz Top Shopa, potem zdaj pa itak zdaj reša, pa kaj ima ta kruh in vino spletno stran, tako da gre ga pogledam. Tako da nisem ga pa videl nastopati. Ker včasih je bil ta prvi ekip v Kudi, mislim, da je nastopil tudi kot stand-up komik. A res? In ga kličem zdaj že en let, ja. Da bi naredila intervju tudi z njim. Ja. Tako da pišite, če ima kdo kontakt od Napota, pa sem mu celo javila, težit, pušnik, nujno javi se. Ne? Ja, je. Pa piša mi reči, da ti Napota dobi. Ne, sem vam cifro njegovo. Aha. Ja, ni problem, samo javila se mi ne. A ne? Ja, če ima da zadelac. Ja, se pride januar, ko se stvari umirijo, tudi bomo snemali naprej več. Dobro. A imaš ti kakšno željo, koga bi pa res hotel intervjujati, pa ga še ni zdobil? Recimo, tukaj so te kapitalci, kakor jih še pač nisem, ok, Žnidaršič je zdaj šel v politiko, to ga pa mah pustil raj, ne? Pa Violeta Tomič, ki je šla ven, ne? Ona je ta kafe antik tipa. Ta recimo, potli imamo pa Vinka Šimka, ne? Jaka Šraufenciger, ki je za tiste cajte bil genialc. To pa vse komike, ki sem jih žel, ne? Počas zdaj recikliral bal, ne? Ne, jaz mislim, moram reči, sem velik fan tvoje oddaje, ene so res čist kultne. Jaz, ko poslušam, na primer, tvoj intervju z Mr. Žiksom, hvala, to je, hvala. Mislim, Žiks je res perfektna oseba. Vse mi je ratalo, jasno. Tu bo si ga stari zmatr, ga po nastopi, smo tam učinčili. Mene mi je to, tam je kultna res, tam je res, in pa seveda, do Puđa tisto je pa tudi. To se res od kaj večkrat pogledam. Ja, veš, da je do Puđa zdaj bubnar pri nas v bendi. Ja, igraš v bendu. Ja, se izgledaš tak basist. Ja, basist. Basista, ne? Ja, malo, se tist tudi basist. Ja, se, da. Pa Kuzman je bil tudi basist. Pa vsi so ja, basisti so stali. Ja, vsi basisti. V bendu igrate, ali kaj? Aj? Bendu igraš. Ja, igramo Mach Band. Fizikalen pojavil Mach Band. Je še Ernest Mach, ta zvočna hitrost. No je ugotovo tudi, če daš dve sivine skupi, ko se dotakneta, se ti v možganih naredi nek čudna zaznava in se ti ta rob poudari. Ko v bistvu ni nekaj ekstra, ampak bolj kontrasten vidiš ta rob. Se pravi dva škatlice, West Silver ali... Tako, West Silver. Ja, samo zdaj ni več. Ja, se so sive, se so sive, veš. To je to. No, in to je to. Je Mach Band, tako da smo Mach Band Band, ali pa Mach Band Ensemble, ne. Ja? Igramo pa heavy metal, tako da... To je ensemble, brez E-ja, z ensemble. Tako, skupaj, ne, ensemble, ne, iz francoščine to izvira. Ensemble. Ja, sej, tako, no, to je to, ja. Dej, greva zdaj malo na tebe nazaj še. Ti si Nrbrženjahu zdaj špilat, ne? Ja. Kaj je špilat? Ne, uhuhu! Mi smo, jaz, kako bi rekel, učim na precej sodobni šoli, kjer je zaželjeno, da vsak profesor ima vsaj še kakšen hobi. Ja, stand-up? Ne, ki ga tudi realizira na šoli. In so mi potaknili šolski bend. Tudi filmski krožek. Ampak to je res ono, montaža v Da Vinciju, pa itak kamera, ki stoji, to ni težko, tiste proslave. So mi dali pa šovski band, ki je bil do zdaj ansambel, zdaj bom pa probal od znotri na vzven, da ne dal harmonike, ampak da bom kakšna električna kitara, pa bobni, in bom basolino igral zraven, tako da sem odkupil moj star bas nazaj in to je on... kriza srednjih let in... Ja, če si ti v krizi srednjih let, boš šel pri 60-ih, tako da malo še počakati s krizo srednjih let. Super, ampak to je stari film, se piše sam, ne? Ja. Jih smo odraščali, so bili te bendi, še potli ima bend, mora bend reši šolo in zbirajo denar ali za kar kol. Res, res zveni jako neka slaba komedija iz pred 20-ih let ameriška. Jaz se grej res počutim na šol, ko v filmu School of Rock, ko Jack Blacka pridejo, pogruntaj, da ni učitelj, pa pač ga sem policijaj prije iskat. Jaz sem čakam en dan, da pridem noter ravnatelj, sem se opravit za vse nazaj, da jaz nisem tu. Nekdo ga je sploh spustil noter. A imaš ti imposter sindrom? Ja, to pa, ker sem pisal dve magistrski hrati, sem imel ali ta, ono, o ne, jaz sem največji genialc, jaz bom rešil znanost, po drugo pa ta imposter sledno, kaj jaz delam, mislim prav, itak da ga imaš, ti, ne vem, jaz si rešil, zdaj si ne morem predstavljati.
da sem jaz tudi. Sploh moram biti represivni organ, tam je pa sploh. O ne, da bi vedel vi, kaj sem jaz delal. Ja, se bedni ne dolži, ne? Ja, sam. Že danes je šel kdo čez kako rdečo, če semafor. Ampak ta imposter sindrom, vse tega se nrbaš na lusa še nikoli, ne? A veš, v komediji, če gledaš stari, ti si posnel že 100,000 stvari, napisal si za 100,000 folka. Pa mislim, imaš, mislim, more biti, mislim, problem je, če si zadovoljen z vsem, bolje neke precej narove. Tako da, dejmo raž ga med, pa se smo manat lehko, ker pa da je rata ta neka samozavest in pa si sam še vse, kar narediš, je v redu. Pa. V bistvu te lahko primeril malo skara sam, ne? On je tudi napisal, sicer druge stvari piše, ne, da oddaje. Se tu grd, pa spet nisem. Pa čelo, pa tako, ampak ne, se je kara si super. Ne, ampak ta petek zvečer piše, ja. Pri kaj dogaja, mislim, da je zdaj na pauzi, ker je Celjsk tam pršel. Si videl Celjsa, kamala se je, prav smešno. Ja, stari, super je, okay. Super je. Mamo še upanje, to bo. Mamo. Ti je vidim šel prav pole gledati oba video, ta, tega, ki smo ga zdaj, ki ga zdaj snemo v prejšnjega, da vidim, kuk je te deforestacije gor, ono. To se bo tudi nek bit ti, ne? Uf, ja. Geografija. Ja, lej, brez zamere, ja. Jaz sem te prekinil, grdo. Ja, nekaj shodov bo vejati, ja, Karas pa pač celic. Mali Karas, ne, on piše sicer še za dramo, pa, mislim, da drame, pa je komedija, vse živo, ne. Ja. Ti si pa pač generiral fulenga materiala, bil skos od zadnja, sem bedni vedel za Jona, se, da si ti v bistvu napisal tisto. Pa ja, ker je, se veš, to je, pač, dajmo reči, da to je bil dober poklic, pa slab poklic. tako da, korona je bila, se pravi, če ne bi bil tega šihta, ne bi 3 ure na dan, 5krat na teden pisal joke aktivno, tako da jaz sem, glede tega sem zelo, zelo hvaležen, da sem lahko delal. Zdaj, druge spere so pa bil tako, ampak... Ja, no viš, ampak si bil v izjemni kondiciji za pisanje šal. Ja, to je pa edina kondicija, kaj imam. Pa ona za prestavljanje etanola. Ja. Ja, dobro, lej, pa si bila cel fajn. Ja, kaj češ, to je tako je, ne? Sprostit se je treba po nastopu, a ne, pa paša kako pivo. Sprostit se je treba. Ne pa več. Ne. Eli se sproščaš že pred nastopom. Ja. Pazi, sproščen. Ja, pazi, ta bo dobra. Ali pa se že prej smeje. Živjo to, ne? Daš zelo dober parijato. Res dobro. Barva ga izdaje, da red nagne. No, ko pa kaj, recimo, izkoriščaš vse open mic-e, ki so po celi Sloveniji zdaj? Kako mi čas da določa, spet pa ne grem na vrat na nos, da bi hodil pa na vsaga. To sem imel na začetku res ono vse, pa pač itak ni bilo noben, ni smel ne sajta, ne, da bi se pripravil, ampak se veš, na začetku je samo pojavljajo se čim večkrat nekje, ker se te bojo drugi komiki zapomnili. Mene mi je zelo ena debata, kaj imam z marskerim mlajšim komikom, mislim, kaj manj časa kot jaz, je, joj, kako me na video to, ali pa a me on namerno nekoli napovab. Ni to problem, mislim, jaz jih razumem, da to jim je problem, ampak ga ni, ker pač ti boljši komiki pač imajo toliko stvari v glav, da pol res ni ono, veš, da namerno nekoga ne izberejo, ampak je res prav ono, kdo ti prvi pade v spomina, veš. Zato imaš tudi ti srečo, ker, sorry, ima na tebe nabedno na pozab, da sem te nekje spoznal že, veš. Ja, pač markantno osebnosti, ja. Vse to. Si to in si pač tako zapomneš, veš, zato je takoj, veš, kjer je brgan, veš, tako. Tako da, ne si jemati k srcu, pač ljudje nimajo cajta, spoh, ko so bez zaposleni, razmišljati, a ne, komu dati priložnost, pač. Stari je pa tudi, ne, če imaš dober material, se bo zvedlo tebi, recimo, ja. Zdaj Boriško pa Masnak, ja. A veš, to cela Slovenija vezanih. Ja. Ker se je razvedli, da fucking trgajo, da so sveži komiki, ampak stari, dobro, nastop imajo in vse. In jih vabijo. In pa seveda ne smemo pozabiti, ne, tukaj pa Davida Gorinška, ki glih pred korono ta kliker mu stari z onim policijskim bitom, ki je fakt perfektn. To je pa, mene se zdi, da to je naslednja ona prekmurska gibanica od Baltiča, da je to
po tej kvaliteti, po originalnosti, pa res, res vsak, ki je enkrat slišal Goriško ta bit o policajih, si ga zapomnil vsaj del, to je neverjeten, res. No in zdaj za nagrado, ne, ker ima dober material in je super dečko, odpira za vodopivca. Predstavo, kakor si pa ti včas bil ta prijatelj. Ja, ja, uf, Tin Vodopivec in moj prvi tak naprav nastop je bil Tin Vodopivec in prijatelj, ja Tina Vodopivca niti spoznal še, nisem. Ne, res, Tin zna pobrati ta prave, pa mi mu v zahvalo ogrejemo, ne. In to je to, pač Gorinšek je res, on je res še en dokaz, da je res bil delavn, pa prijatelj, človek je res na mestu, s tem, da on ima še toliko teženo, ki je zmeri z Maribora hodil, a ne, pa... Daš spet delo itak na radiju, pa to, pa pač to je kapo dal. Tako da jaz sem ful vesel te ta nove generacije. Ja, Borišek pač to je. Pa itak, Mastnak pač to je. To je nerealno, kak je bite ima. Pol mi je zdaj, naprimer, Aljaš, Poredoš je tudi. Ta je, super. Ta je tudi tak, ta ima potencial. Poseveda... Razvija se stari ja, ja. Hitar in dober bo. Seveda, ne moramo pozabiti tudi Ajda Peternel tukaj, ona tudi... Top, stari. To zdaj šla malo na pauzo. Pride pogled na open ja, mic-e, ja. Ampak ab šla na udar, joj pa ne bi, ne? Ja, sej. Sej prav, ne naredi fakt spunca. Ja, ni treba vse na enkrat. Ja, ja. No, ajde, stari, ta je pa res tist preval babice, pa to, mislim, to je bilo res nekaj dobrega. Tako da ja, le, ostrajati treba, pa enkrat klikne, pa... Ja, ali pa ne rata, se ne more vsakmo ratati, če bi vsakmo ratati, ali ko komiko. Ari, to je zanimivo, veš, ker tukaj, ki sem snimal intervjuje, z enih so nehali že delati in eni dobri. Noben, če ni pokojen, tako da je kar v redu. To pa ja. Hvala Bogu. Je pa recimo zanimivo, nek vid, kukar je zbiral tele komike za predstave. Ja. Nrbrž ni poznal več, da en del slovenske scene malo nehal nastopati vmes. Ja. In da so glih tije mlade sile pa v bistvu imajo kvalitetnih 15, 20, 25 minut. In bi tudi težel v bistvu lahko povabo posnet, pa bi morda bili celo bolj nasmejani na publike. To je res. Vem, kam pa restacamo ali. Ja, ampak gledali spet, kar sem prej rekel. Veš, se on ima toliko stvari, a veš, ja, da nima cajta. Mislim, pa še serijo, pa vse to. Vse to, a veš. In... Še Watcha je rato, pa. Lej, ja, en od razlogov je sigurno ta, ne. In je pa res, da on je toliko popularen, pa da mu ni treba imeti stika z ostalimi. In je res sam tisto, kar je mu ostalo v nekom delovnom spominu, kaj je z njimi delal, tako da. Tukaj, sej, res mi je žal, naprimer, za Gorinška, za Baloha, evo, Mateuža Baloha sem vzal. On je zdaj pisec, ja. Loga, tudi vi ste na Planet TV-ju. Ja. Bih včeri nekaj snemal tam na Tržnic. A res? Sem ga fotkal in mu poslal slikca. Ja. Ja, za Godlarja piše ja. In tudi nastopa v skečih. Ja, ja, on je pa res, ta. ja, to, Baloh pa, če ima Stagiča, veš pa taki, bi se res zaslužil posnet. Stari, sam... tudi Jan Cunja, ne, se mu je odprl. Ja. Zdaj začel govoriti stari, kaj stvari, ko mu grejo na živce na avtobusih. Mhm. Stokrat bolj smešen, ko pa uno študent, kukar gre na zadnjo večerjo. Ja, ja, ja. A veš, pa tisti je okej, cool bit, ampak to je pa res dober zdaj, no, tako da... To pa verjamem, lej. Super, no, super, se dogaja. Priporočam, pridite gledati, kamarkoli pridejo te komiki, ker so res cvetke, so neznani praktično, ja. Neprepoznani, ampak nasmejajo pa ful. Ne, neverjetni so res. Mi nimamo, mislim, spoh... Veš kje, sem videl, so zelo, zelo upeta v te open mic-e pa to, ne? Eni jih niti ne vidijo. Zdaj, malo je gre problem, ker zelo malo ljudi vidi ta open mic, ampak imajo še zmeri nek čara, ne, sej. Ja, ja, mislim, imaš, okej, okay, ko je Koper, ima Žerjal Papič. Žerjal Papič, ja. Pol Izolo je Hunger, deluje tale... Eldar. Eldar Umerčič. Pol itak Ljubljana imaš ti. Ja, pa težki mrbič, okej, delo še zdaj. A bo kje dela? Ja, nekaj se, mislim, da meni za avlo spod. A. To pa... Maja. Maja. Apoteka var. Apoteka var. Dva kulta. No, Tim Andrič, cele. Andro, pa ja, se res. Avtmigaci, ja, Maribor. Ja. Tim Andrič, to je tudi... Oseba stoletja. Naš najljubši punching bag, ampak je zlato bitje. Pa super, ja. Ti veš, da...
Jaz sem šele tako po parih letih pogruntal, da njegov profesor, njegov foter je tako eden bolj legendarnih profesorjev sociologije, ja. A to nisem vedel. Ja, no, se ne bi, pri njemu ne bi verjel. Bel zgleda kot posledica ljubezni med dvema bratrancama in sestrično, ja, ne pa... Med dvema bratrancama dost. Ja, pika! Ok, zdaj, ja, zdaj smo se prehvalili, ampak ne, res ja, sej, se zato Andričam zdaj čist skritiziral, tukaj javno, le jaz vam povem, da... Tako ko se pa on obnaša mene, to je... Jaz ga ne moram... Če bil moj dijak, bi bil pred izključitvijo. Res, to je neverjetno. Spoh na Gorinške, kako se spravo. Gorinšek ima prav, ko mu reče, da pač Andric gleda ko oseba, ko gre kakat, se cijel sleče. O, Kuzmana smo pozabili, open mic Velene. Velene, Kuzman. Neverjetno, Kuzman, da si ima, vzame cajt med familijo, tisočimi predstavami, vsem... še za to, da naredi open mic, to je... Ne, to se kapo dol, stari, dela za sceno, pa veš, tu tudi vidi malo komike, pa izgovor ima, da gre malo od familije, če pa on kaj doma, to je pa... Ja. Verjetno, ta mali večkrat na televiziji vidijo, kakor pa odnevn sob. Ja. Ti, aj, Nov mest je bil kdaj sploh kaj aktivn? Nov mest je bil un Patriot, smo imeli par stand-upov dol, sem pa se pa tis Patriot, ali za prvo, ali se ga prenavljali, ali ne vem nekaj. Ko je Virčeva delala, Eva? I, ne vem če, se ne spomnim, ma enkrat vem, da ga je, dvakrat. Samo je bilo bolj nastop normalno, ne? No, to, pa to... to pa sploh fali. Pa ja. Gorenska, recimo, Gorenska, tam, veš, v času... Ja, tam smo imeli Krana, ne? Stare, pa ja. Balo, mislim, Bohan, Bohan. Pa, sam to pa statut... Škrli, ne? Škrli. Sam to so osebe z otrocmi, to moraš ja, vedeti. Ja, ne, sej, ne moraš pa počepati. Pa en ima pa kariero, ajde, dobro. Ja. Ampak tudi ni pol novih komikov, ampak na stopu načni, ne? Mislim, jih je dost, ampak ne ful. A za un, kukaj recimo priješ glih iz open micarja, bi želo ahmer biti 115 minut skup se stavo, ja. Tega je pa ful malo zdele, ne? Ja, se veš, veš, poprašvanje, ponudba, veš, včasih, vse... Ne, imaš ti je prvo ligaše, ja. Kukaj se opet ja, stupa ja, gor, ne? Tisti, ka karta prodaja. Je tako. Pa imaš pa te umestne... Vse se dobi, ne vem, jaz nimam problemov s tem. A ja, mogoče za sebe misliš, a ja, to je pa... Ne, jaz nijem dobro, ja. Dobro, 15 minut. Starik ampak... se pred trem letom pogovarjal, sem njemu bolj še sed, ko ga imam zdaj. Ja, kar slabo. Veš, ko po korona, če nisem pisal zase. Ja, jebi ga. Mislim, me ceni, ekskreno, samo ni spet tako hudo. Kva? Kot bi znana slovenska filozofinja Helena Reisman rekla, lahko bi bilo še slabše. Ja, je res. No, ampak no, teh umestnih ni, ne? Ha? Bo naredili en hillbilly tour, pa je to. Blue color comedy. Jaz, ti, pa Buši, pa še enega, da bi ne, pa Goriška, ja. Pa Buriška, ja, ja. Pa Masnaka, stari. Evo. Pa še mi je ne rabba biti zraven. Pa še Baloha, ja, ono štirda skupaj, to. Pa Lucijo Čirvic, koliko tam ja. Ne, zato da pač evo, kjer pride. Na temo mesto bi še pozdravil Buši, a Buši je tudi izjemen komik. Super, Dejan Ikovic. Dejan Ikovic. Tako da me zanima, kdaj bo ta video pršil solčav. Buši ima tudi lušen material, stari. Ja. Zanj ja. Sem iskal po Maribor, fajn, noble. Meni je tisto dobro. Kaj bo je rekla, ona... ne optik, kaj je za oči. Okulist? Okulistka, da je dela v mlinu, da je lahko imel... A ja, to je učala, ja, da je pustimo, ne razlagati mi to, da govorim. Ampak ja, fajn, dobro. Dobar, koga še nismo pohvalili? No? Ja, ne vem, stari, koga smo še kje pozabili. Tale je bil še recimo dober, pa je zdaj bolj šel penzion, ne? Maribor. Blender. Blender se fraj. Ja, pa da imamo tudi družbe, ja, to je pa res. Dobro. Škoda, no, da je šel v biznis, ampak vse kaj češ. Pa imaš Cundra, ne, ta deja, kakor smo tudi se že pogovarjali ja. Na tem kanalu, rešun ima dolgometražne, ne, dolgometražne šale, ki jih je treba še kdaj kaj dopisati, ampak dobro. Dobro, ja. To pevca še nismo neč umenili. Ne, ga nismo ne. Ga še umenili. O, ne. Ja. To pa, to ne, to je pa... On je tudi, po koronu je pršel boljš ven, kakor pa pred koronom. Ja. A res? Ja. No, da vem, ne vem.
Mene so sobe, cimer, rums, to je še zmeri, klasika. Ja, to je hit. Kultna klasika. Pa v Jurčki, Jurčki, to je ta jesenski bit, je super. Tako da ja, ja ne, se je, imaš, to so, dobro je. Jaz se nimam kje za pretožovat, lej. Sam, až, to je pa, to je ta fora, až, stand-up je dobro, kaj ga delaš sam, kaj ga delaš ob neki stvari, až. To je kot parmezan, pač. Jaz ne bi se, parmezan je super, samo, ni pa osno, ni pa obrok, až. Za zraven je pa fajn. Pa meni se zdi, da se je december, bo nastop, pa kišna fakulteta, pa kišna dobrodelna reč, pa... Pa se je že videl, potem je začel firme najemati, to bo... E to, to sva, stari na začetki, to je bilo pred korono še, sem nastopil že korpo z Kajo, ki je rabila prevoz, Gruzino, in bil po Sloveniji pač parkrat, no. Res? Ja, ja, ja. In bilo v redu, veš, ilušno. No, lepo, pa... Kaj? Je no. Neka, nekaj si trzno. Ja. Le kaj je bilo? Se opravičujemo za tehnično napako, takoj kot tako gotovimo vzrok, se ga javimo. Bomo odpravili. Ja. Evo, ajde, Pučnik, čao. Ja. Ne, še to, ne, danes imamo kamero, ki je Jan David posodil. Ja. Sploh še snema, snema. Ti, a si ti pogledal na kartico, kaj je vse gor še? Ne, vse kartice je po moje, veš. Sreča, kar v redu, ker ta višina je kar v redu. Kaka? Ja, za snemat. Kake vsebine? Kaj tebe ni? Gospod profesor, kake pa, vsebine? Ja, evo, evo, zdaj sve pa. Ja. Pa. A vidiš, ko sme zdaj? Ja, David, je... ima težav, stari, počne to tudi, kadar sem jaz doma. A res? Ja, ja, ja. Pred tavo, ali kaj? Ne, pred mano pa res ne, ne? A res ne? Imate ločeno sobo? Seveda. Res? Ja, ne vem, kako imate to... Vsak ima svoje sobo, ja. So much place for activities. Ja, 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 ja. To, to, to. Kuhna je skupna, hodnik je skupen, kupalnica je skupna. In to je to. Ja, no. Bergant, recimo, je full-time komika. Kak? Ja, ajš, da nastopa in žge komedijo in to je to. Ja, sam on je, on je... Vidiš, on je pa tak, imaš zmeri... kmetijske opravilke, spravilo lesa in to, a veš, nemoj to to. Ja, sem to moj bolj hop, mislim, bolj sproščujoč faktor v njegovem življenju, kot pa nek vir zaslužka. Ja, sam vseeno, a veš, verjetno bi se mu zmešalo, če ne bi tega dela zraven. Kakera mona po 20 nastopih v dnevu gre še s fotram od drva, ga pač, pač kaj bomo dali glede tega. Ja, to, to je res, to je Ajdeš, to je, se pravi, nisem... On pa res nisem stand-up, on bi verjetno grem stav, da več zasluži gdejskični prodaje šalamov in pa vsega. Jaz sem čakam enkrat, da bom mogel za nazaj grede, da bo zaklukali na, na nakladalka, ki je li kar kupil, ki pač mešetar je pa ta prava, to je pa... Dobar, dobar. Za biznis, mislim, tako, takoj vidki bi lahko. Ja, tako ja. Da je zmeri moraš imeti, ja, nekaj zravna, veš. Eno perica, perica je pa pač bok, to je pa... On je pa sam perica, lahko pa samo perica. Ja, to je to. To je pa... To je pa kar narodno, veš, da smo v isti branži, ki pač to... Stari, kak je bite pa perica, veš, vrlo, ko... Zanj, če prišel na open mic in ne vem, zakaj ni bilo puno, ampak ja. Ni bilo, ampak, no, slišal sem ta njegov ta novo rjav bit. Stari, to je, a veš, vrlo, kakor bi mislil si, da piliš to 5 let. Ja. Ne, perica pač. In je dober. Veš, kukuni delfini biti, ki je tudi stari, ti sem ta prvi slišal tako stari kukcajta, ti to pišeš. Ja, ne 2 tedna, zdaj sem to nazaj spisal. Ker se mu res zgodil na morje, sam pove, stari, zelo, na svoj način. Ker je toliko specifičen, se mu res to dogaja, veš, to je... Veš, to je tudi zanimivo, ker smo taki razgibani ljudje, veš, mislim, ne, razgibani bolj malo, ampak... Gibanje je precej malo, ampak... tako, veš, tako barvito življenje, pol... Ker pač veš, da se mu je zgodilo, ker pač... Ker je tak, ne vem, ne znaš opisati, pač... Ja, ja, ja. Geni. Pa tudi mladi komiki, ne, kakor prehajajo zdaj. Ja. Ene smo že omenili, ene še ne. Recimo, zanči prišel Edo Posega, gospod, kakor je že krepko v penzionu. Aaa! Šel prvič na odor in dobil nasmehe že. A res? Ja, ja. In je bil prav ljuštka nastopje. Ma kaj lepo. Ja. Pa knjigo je že tudi napisal, veš, pa se, ja, ja. Upokojen policist. Ja, lej, se, to je. To je kar prvabno. Nekaj rekord moraš biti. Ja, ja, ja. No, v glavnem, fajn, fajn, fajn možakar. Ja. Ena, žensk nam manjka zdaj, ne? A veš, ena, ja, veš, to dirati tujino, ne? Ja.
Kaja povezuje dogodke, snema serije. Ja, si gledal serijo? Dajmo to pustiti raj odprto, ne? Kaj? Ja. Ne, dejansko nisem. Iz režije me kliče, nisem, jaz sem pogledal. A si gledal, aj dober. Ja. Odlično, bom šel pogledat. Tako da, veš, to Lucija je. Ne? Lucija, ja, Lucija je, Martina Ipša. Ipša super tudi, ja. Ja, pač Ajda. Ajda. Pa pa počas manjka, ne? No, ben, še ni zamenil spola. Jan David. Ja. Papič si, še Papič, čakaj, Žana. Ne, čakaj, vse so, dol se, Sara Vošina Gašpar je ja, delala včas. Ja, otrok ja, ne? Ja. Tist ne gre več. Glej, se bo, Pa Una, Selanova. Ja, Rebeka. Rebeka, ja. Ne, se bo okej, okay, sej. Se ti da rabi ženski tako in nastopati in v življenju, ampak glej. Ena študentka se zdaj ogreva za prvi nastop. Znaš ga, z mojega bloka, to je... A, super, super. Ja. Je prišla zdaj na dva open mic-a in ja. Je začela spremljati sceno, malo jo zanima, Eš. Prijateljce s habo vlači, tako je super. To je vre. Pol, to je treba še povedati, da pol te prijateljce se ne da več hoditi na isti material. Ampak se bo. Lepe ne vedem, da bi res sploh te žene, punce, komiko, ki hodijo na nastope, to je neverjetno. Kake živce more to imeti? Ja. Ka prija od žerjala, on reče asistent, kaže na tisoči nastop. Je zdaj, ne moram pol ure poslušati. Ja. Sam mi ga res poznamo. Ja, sej. Oh, stari zanč mi je skoraj fršlok. Zakaj? Ja. Kličem folk, kakor so zamujali. Ja, to pa to krat delo, to je pa žerjal one on one. Nastopam danes? Ja? Kaj nastopam? Dej, bom zdaj spravil stvari skupaj, pa grem v avto prej v Ljubljano. Nič kaj, moram priti kaj. Ja, 3 minute stran je bil. Ja, to, pacek. Bučan, stari, kako smo lahko Bučana pozabili. Bučan mi je tudi to že naredil. Ja. Ampak Bučan bo stari, to pa je, ne, to pa je, se pa vidi. Kaj? Ja, nastopa 200 let, ja. Stari, zdaj pa material štima, nastop štima in ja. Fucking stari potegne ven, zanč je delo en ful strbit v Bulldog bari. Ja. Je potegnil ven stari, ampak za crken, ful. A res? Ja, razpade čist. Zanimivo. Ampak kaj ti Sark dela, ne, tudi ja, nastope. Dobro. Tist je pa nastop, vidiš. Vele mi je dobro, Bučan živi poleg moje šole in... Veš, ko probaš ustvariti neko avtoriteto in kar naenkrat stojiš s 50 dijaki na semaforju in na drugi strani, pač sam Bučan ti sredinca kaže in se češlja za prašnike, pa itak s prstom na tebe kaže, tako da je, hvala Buč. Je dober komik, ja, veš, to, radijski voditelj pa saživa. Ja. Super dečko, super dečko. Deva, kak na svet še dati, ne? Kaj še na svet? Ja, ne vem, tako recimo, okej, okay, nekaj v pisanju sva že rekla, pa ja. To be a nice guy, ne? To? Ja, nastopaj. Nastopaj. Čim več. Bodi samokritičen, ne preveč. Samokritičen do drugih, ja. Ne? Ja, vsi drugi so zafrkali, da ti mi je slab nastop. Publika načeloma ni kriva, ne, če je slab nastop. Ja, res. Nekdo, v naši sceni se nekdo poslužuje tega, da prvo minuto užal ves folk. Dajmo reči, da to ni najboljš zadeva. Ampak lej, če je pa to tvoj namen. Pre enih pa deluje to. Ja, uf, to je... Sam mora pa, ti mladi komiki stari, to... Ene teme, kakor jih odpiraš, je ful dobro, da jih odpiraš, ker ti ležijo na duši, ne? Ja. Ampak morbič še nikoli nisi dost zrel, da jih boš naredil dost smešne, ne? Jo, kakih ja. Holokausti pa recimo te stvari, ne? Ni treba, no? Ni treba, da začetku tega govoriti vsega, ne? Najprej se nauči na odri stati, mikrofon uporabljati, komunicirati malo s publiko, se malo premikati celo, pa bože, material pršo. Ne. Prije Jan David te prašati, zakaj to ni delali? Ja, stari, omenil si vseh 10 največjih tragedij sveta v zadnjih 100 letih in ti, zakaj se niso smejali, ja pa pičku. Vse si užalo šokiral in zdaj misliš, da... Enkrat je prav prišel domov in rekel, stari, veš, ko mi dal košar na svete. In je prav spisal si stari, ja. Tako da si res zapovedal. In pa je šel čez un svoje bite ja. In dejansko uporabljal te tvoje na svete, pa par pač seta, pa smo poštimo. Ne? Ja. In tisti je pol celo delal, kdo bi si mislil? Jaz sem mu tista pička mu. On ima najboljših bitov, če bi zamenjal slovensko poroko, pa slovenski pogreb. Ker tu je pa tak dober setup,
pa sem jih imel par napisal, ker pač, ker takoj imaš, vsak ima par idej. Še enega, pariš po strugi, pa tako se. Met, met ikebane, veš, na mislim. Kdo bo naslednji? Podvezica z mrliča, da. Zabmi. No, vidiš, naš bolan možgan gre v zle črne stvari, ne, vsega tudi kdaj ne povemo, ampak pa doma, kakor to pišeš, ne. Kaj sem si zdaj naredil tukaj, to ni bilo v redu. Ma, ej, ampak tako dela možgan, ne, ga je treba pa kdaj pa malo ukrotiti, pa ne. Se, ja, se če bi spisal za črn večer, gre to super skos. Ja, se ljudje predstavljajo v nek glivice. Ne, pa kaj so... Drugače pa po srednjošolski izobrazbi. Ja, to je nekaj najbesvečenega. Medicinski brci ti, ne? Ja, srednji zdravstvenih. In je videl tega kar velike, imajo kar dost prakse. Ja, mi. Ja, med korono so te poklicali za delat kot... So me hotli, ampak me niso. A, ti rata ja. Pa pobeg. Sem se izognil. Jaz sem bil eden redkih študentov, ker sem bil... član vitalen za obstoj države in sem bil samo rožen profesor aktivnega državljanstva sred korone sam na trgu, ker pač rabiš. Ja, daj, to je, če ne država propade. Ja, brez tega ni, ja. Bi živeti ni. Ne, mene je res dobro, mislim, to je... veš kaj, jaz zmeri sem upoklican, pa nisem isto požar na Krasu. O, v pripravljenosti cel dan v hlačah onih me skuhalo napolitanke pa Coca-Cola Zero pa neč. Veš, vsi so bili dol, jaz pa, kjes pa ti delo, ja napolitanke sem jedel. Spet, veš, ja to se zmislo. Pri gasilcih ali ko? Ja, kje nisem, to je. Ja. Ja, zelo zaseden človek v tem življenju. Ja, zaseden, ampak ne zaseden. Ja, srečen samski, tako da gospodič ne navalite. Oj, oj, to je res. Sam bote starejši od njihovih dijakin. Ja, le, če, ne, pa, Marko, če, ne, če ste pa mlajše pa, Marko Žerja. Ja, sam res, no, nema. Ne? Mamo komiki rati tudi mlajše in starejše. Ja, daj se pa ven uleč, daj pa. Dejmo se, daj. Ja. Ja, no, daj, komedija, gremo naprej. šola, kaj ti gledaš? Aha, ja, koliko cajta so že? Ko? Ja, ene, 50 minut. Dobro je. V redu, ja. Čakaj, to se pravi, planu za naprej imamo malo, ampak nismo pa še vsega porihtali. A bi recimo komikam, ki so na tvoji poti, se pravi, da... Če sem za avto, pa da so oni na moji poti... Ja, stran, ne? Ja. Ne, recimo pre enih petih letih si pet let se s komedijo ukvarjal, ne? Šest, ja. Kva? Jaz sem 16, šest. Ja, 16, no recimo pa... Šest, ja. Kak na svet bi si dal recimo na sred tvoje poti? Na sred tvoje poti ni tako grozno, kot zgleda. Ni tako hodo. Ne nehat. Pa se bo vse v redu, vse na koncu vse. Veš, pa imaš slab nastop, pa imaš dober nastop. Pa, veš, kar koli. Lej, ko potegneš črto za to... mlajši, ko si, bolj si jemlješ k srcu, se pravi, bolj se malo navadiš. Tis pa tudi... ja, ne, navadiš se, kaj, sej. Vse gre, vse bo v redu. Ne se sekirati. Super. Danes pa nastopaš kje? V Celju smo in v Celju dobrodelno nastopamo Škrli, jaz, Baloh Matevž, potem je Aljaš Poredoš, Alen Mastnak, Luka Dimitrijevičič. Dimitrijevič, ja? Aha, Dimitrijevič. Tudi super, tudi super. Ja, ta... Začena, mislim se... Tim Andri z Volta. Ja, ja, ja. Ne z Volta, z Viša. Ja. Tako da ta intervju seveda bo prikazan, bo ta nastop že mimo. Be, ja, dobro. Te prije lahko folk pogledati še pol naprej? Prosim, ne mi hoditi na šolo, to je enkrat ena. Razen, če ste moji dijaki. Dijaki, ja. Ne vem, fajn. Za naprej pa imamo nekaj nastopov. Toliko jih imam, da ne vem, kdaj so, ampak... Kva, no, ja, a imaš spletno stran? Nimam spletne strani, imam pa že dve leti zakupljeno do meno. A res? Da, ja. Jo, super. No, daj se bomo zmeli, bomo najbolj. Tako da ne more biti gor korejski porniči, tako da...
Saj neki, saj neki. Saj neki jede, ne. Razen če jih ti naložiš. The best. Maš pa tale, ne Instagram, Instagram, Facebook. Instagram, ja, sam. To ga lajkite, šerite, objavljaš tudi, kaj objavljaš, kaj nastopaš. Kaj me ga je kaj za grapol objavim, če pa ne. Dobro. Nisem te zjutri, ja, kaj sem jedel, le, kaj sem proizvedel. Ja, kaj. Ne da se bi. A ja, veš kaj, z leti začneš ceniti ta svojo, to je tudi zadnjič omeno Jure Godler, da pač začneš ceniti svojo zasebnost, ta neka, ne rabi vse vedeti. Veš, kaj sem bil v 21 star, bi vse povedal, pokazal, prid zraven, zdaj, v redu je. V redu je. No, jaz objavljam pa na svojem kanalu YouTube, ne YouTube, kaj že, Facebook, Instagram, ne Instagram, ne Facebook, ker sem star. MySpace. MySpace tudi. Ti se kregaš kaj na MMC, ne, 24 ur, ne. Ne. Reddit. Ne, znači napišem, znači ne dajem od sebe stvari. Ne. Mislim, nekaj daš od sebe. Ne da se mi, po prvici povem. Tle, razumete. Tle video, kaj komentar, kaj odgovorim, pa to je to. A komentari so, kaj? Ja, tako je po dva. Kjer je vroče mamice... To YouTube že sam prebere. Ne, kdaj so kak tako, da pač kak je kritični, kdaj so spodbudni. A res? Ampak, ja. Pa malo se pomoči. Neče pa na tebe, ali kaj? A? Tudi kaj je tebe? Super. Ja, tudi, vada, hvalijo, pa kritizirajo, pa tako. Pa prav vidiš, kdaj je človek... Kdaj pogledajo več video tudi, pa se pa lotijo komentirati, stari, ko vidiš, da je en pač komentiral pod kakimi substancami že morda. Ja. Pa je fajno, lušen prebrati. Ja, fajn. Vglavnem, uporabljam Facebook sam zato, da ti open mic-e reklamiram. Dobro, v redu. Da to je to, ne. Pa lej, je v redu. Zdaj so pa še skar je ena ura, tako da... Bože cajt, ne, da greva, ker imaš... Ne. Ne, tudi folk ne more cel dan to poslušati. Veš kaj, Tom zdaj med prazniki objavil, no? Najlepša... Super prazniki, dan spomina na mrtve. Vsi sveti, ali? Se reče, ja, vsi sveti. Pa je lepši se sliši, ne? Ja. Sjadnega je, kaj, open mic, ne? V Bulldog baru. A, lepo. Ne v Bulldog baru, fak, v Pručki stane ta Bulldog bar. Kaj, sem tudi tam, ali kaj? A? A sem tam. Ja, ne vem, sad se upisal, tabela. Pojvan, ja. Pa si, ne? No, videl. Se pravi, 7. pa 21. To, pa 7. je še, pazi to, pub quiz pred stand-upom na temo Alan Ford, ki bo potekal sebo v hrvaščini. V redu. Tako da bomo dobili malo starejše publike, upam. Daj. En kolega dela, pa mu malo pomagam. Ja. Mislim, se ti po duši si tak boomer, ti... Hvala. Danes je bil z nami komik, na 24 ur sva pozabila, ampak bova drugič. Vreda je. Ej, lepo se jemte, pa oživite, Peter, nas kaj pogledati na weather, sploh ta dobre komike, tako je Matic Komšar. Uživite pa srečno. Hvala, Pušnik, lepo vodi. Enako. S poštovanjem. Evo, to je to. To je to, mamo.